Torej, za začetek se lahko na kratko predstavite, kdo ste, kakšna je vaša vloga in kako ste se vključili v politiko. Sem Angelica Mrak, tukaj na občini sem županja, občine Muta, tretje leto v tem mandatu, tako da še eno leto nas čaka. Vključila sem se pa v to delo, v politiko lokalno, v zadnjem volilnem letu pred tem mandatu in sicer kot kandidatka za županjo, predhodno pa seveda zaposlena na občinski upravi. Odločitev oziroma kaj bo trvalo odločitvi, več faktorjev zagotovo, od poznavanja dela lokalne skupnosti do ene niti z občankami, z občani, tako da je bilo skupaj vsega, da se odločim za vstop v, rekla, narekovaj politiko, v lokalno politiko tukaj v občini Muta. Hvala. Zakaj menite, da je pomembno, da mladi razumejo, kako delujejo politične institucije? Ja, zdaj mladi, večkrat bomo pozabimo na mlade, vsak je po srcu mlad, tak bi naj bilo, in pozabljamo na tisti del prebivalcev, mladih, prej se ukvarjamo s tem, kaj bo, kaj bo, ko bomo mi starejši, kaj bo, ko bomo mi potrebovali to in to in to. Na drugi strani imamo pa naše mlade, naše otroke, naše vnuke mogoče, ko pa nekako so v tistih osnovnih svojih korakih, ki jih še morajo narediti in bi jih morali bolj vključevati v življenje lokalne skupnosti, ampak ne v življenje, v tisti odločevalno predlagateljski del, da so mladi slišani. In bolj, ko so mladi slišani, bolj se bodo tudi vključevali v ta nivo delovanja občine, življenja v občini. Nasploh pa mladi nekako opažam, da včasih čutim kako tako nezainteresiranost, mogoče kako apatijo glede same politike, ker zagotovo se z nekimi političnimi tokovi ali pa z politiko začneš ukvarjati, ko se nekako stališ, ali če te to posebej ne zanima, ko nekako neke svoje želje, hotenja v svojem življenju hočeš doseči in v bistvu je politika tista, preko katere lahko to tudi nekako dosežeš. Hvala. Kako se lahko mladi vključijo v politiko ali nanje vplivajo, tudi če niso dovolj stari, da bi volili, ali niso člani političnih strank? Zdaj, sama sem zelo naklonjena mladi populaciji, oziroma mladim občankam. Meni je že tisto dovolj, da vsaj nekdo nekaj reče, tudi če te ustavi na ulici. Mladi kot taki pa najbolj optimalno, da preko kakšnih skupin, kjer so že vključeni, ali preko društva, da da predlog, ali da več mladih skupaj nekako izoblikuje neko idejo, pa to poda, magari celo staršem, da staršem naprej preda, tudi če nima tiste opcije ali voliti, ali odločati, ampak vseeno mlad lahko na glas pregovori. Jaz vedno rečem, ne biti tiho, samo rečite, tudi če te nekdo na ulici pocuka, pa reče, zakaj pa to ni. Mu lahko daš odgovor. Drugo vprašanje pa je, kaj pa si ti želiš, kaj pa ti predlagaš, da bi, pa ne. Razumem. Kakšen svet, torej ste že na nekem načinu to odgovorili, pa kakšen svet bi dali mladi svet, ki želim nekaj spremeniti v svoji skupnosti? Možemo konkretno. Ja, predvsem biti pogumen, ker mladi vemo, da imajo čisto druge obveznosti, mladost je ena čisto specifična obdobje življenja. Če pa bi želeli, ko želijo, pa ne biti tiho. Sam tako kot odrasli niso tiho, samo spregovoriti je treba in spregovoriti je potrebno na glas. Dati ideje, se vključiti, čisto, bom rekla, brez nekih zavor, ker najslabše je tisto, če sam pri sebi mladi, pa kdorkoli reče, čisto po domačem povedal, pa ne bom, kaj pa če bom narobe vprašal, kaj pa če moj predlog ni tak, kot bi si kdo mislil, da mora biti, ne misli, kar si bo drug mislil, pa ena moja kolegica sodelavka govorila, ne sekiraj se na zalogo, v tistem trenutku delaj tisto, kar ti
ti misliš, da je prav, ker imaš podporo, daj vprašanje, dobi odgovor, združuj se, povezuj se, samo na tak način. Ker tudi sama politika kot taka ne more funkcionirati na ravni enega človeka. Vedno zagovarjam, mi smo naredili, mi bomo naredili. Nikoli ne rečem, jaz sem pa to navedla, jaz sem pa to navedla. Ker vedno je tukaj skupnost nekih, skupina nekih ljudi, ki odloča na politični, lokalni politični ravni. Najlepša hvala. Hvala.